svoje delovne posnetke na YouTubu, ker vam je to veliko veselje. Ja, tako je. Ja. Drugače, jaz, tisti, ki mi še ne pozna, jaz sem doma iz Kosova. Prihajam iz Kosova, ampak doma sem zdaj tukaj, Nemčija, ponovno. Nekoč iz Slovenije. In že bil z mano, že 3 leta smo skupaj. 3 leta, tako. Jaz sem pa Adriana in imam veliko hobijo v glavnem. Jahanje, atletika, petje, kuhanje, make-up in to je to. Hvala, ker nas bodo tisti, ki nas bodo spremljali in subscribejte in imejte se lepo do naslednjega videa. Pa se vidimo. Čau, čau. Čau.